Matematika je sploh tak predmet, kjer imaš ti zelo majhen procent verjeten tistih, ki takole sliš neki in pol mogoče niti sploh ne rab več nikola, veš, nič narest, dobi test in kar briljera. Ne? To so pač tisti, ki so za matematiko malo bolj talentirani, nadarjeni, ki imajo že tako nek smisel, a ne, za številke pa pač vrednosti in tako naprej.